povedala. Zdaj sva prišla v strahu mera. Končno smo dočakali sonce. Ja. To je treba najprej povedati, ker dežde že pa kar nekaj cajta ni bilo sončka, teda že človek pozabi, kako to se da. Saj ne, ob vikendu, ne? Ob vikendih pa itak, ne, vedno je bilo slabo vreme. Tako da danes končno bova se ga malo naužila, D vitamina, no, treba samo tablete žreti. Ja, no, a ni res. Res je. Ja. Tako da danes sva se odločila, greva na Krim, tukaj zdaj ni snega. Gor pa pričakujem, da ga bo kar nekaj, pa upam, da je shojeno, da bo busen se tako, da bi šel na Himalajo. Malo pa moram tudi te čevle sprehoditi, če ne bojo čist trdi, ko se že kar dolgo umari. Ker ja, leta ni bilo snega. Ne? Ja, markirano je 2 uri pa 10. Ja. Ponovadi smo uri pa pol, gor do uri 40, danes pričakujem, da bo malo dlje. Ampak se imamo cel dan cajt, pa tudi dnevi so že daljši, tako da pričakujem, da bo... In tak lep sprehod. In zgori je ena fajn koča z odlično hrano, a ne? Tako. In bo vas spet jedla na en standard. Ja. Kar je kaj? Klobasa, žganci z veliko, veliko ocvirkov in z zeljem. Potem pa na koncu pa še gibanica, ki jo bo spet razdelila. Imenuje se pa tudi družinska gibanica. Tako. In naša Boni je bila že vsa v pričakovanju, že danes jutr. Živčna. Živčna, ja, ker ve, da bomo spet ko so živci, tako. In bo doživela spet nekaj lepega. Ima veliko srečo, da sva njena lastnika, da ni njen lastnik tisti, ki jo je dejansko nabavil. Najin Matija, ne? Ampak, da sva jo zdaj prevzela mi dva, ki res še kam hodila. Ja. Ja. In pot se lahko prične. Pot se pa je fajn začela. Toplo je. Toplo je, jaz sem preveč oblečena. 8 stopin. Ja, preveč sem oblečena. Čist zimsko sem. Vroče mi je zdaj. Tole je bila ulica Cuckarija. Na vrhu, ali zadnji del je najbolj strm. Alenka bo naredila en korak naprej, pa tri nazaj, ker nima deves. Ja. Nehle salonarji. Moje čevli so pa kot tank. Da se lahko zdaj prvošim, da hodim brez palc. Zdravom snemam. Zdaj pa če kamera prikazuje, kako je v bistvu strmo. Prišla sva v 1 uri 57 minut, sicer sem prej malo prepozno odlopil uro, tudi smo v okviru markacije 2 uri 10, kar ni šlo. Ja.
Evo, zdaj smo prišli v kočo, kar precej velika gužva je. Hvala Bog, da smo dobila tudi prostor. Tako da, bomo lahko miru pojedla nekaj dobrega, kar je tukaj absolutno vedno. Hrano maje perfektno, zato večkrat se odločimo za tak pohod, da gremo potem enostavno na kosilo, da ni treba doma kuhati. Bonči, ki si dal za pit, a ne Bonči, si v redu, ki imaš vodo. Vodo pi, evo. Za vse poskrbljeno, jaz imam pivo, Alenka ima čaj, tako da, ni nam hudega. No, na tole smo vedno čakala. Tole je treba, pa res. Užitki. Najboljša hrana obstaja, predvsem po tokem športanju. Ja, vse ne vem, je to slovenska, avstrijska ali nemška? Slovenska. Je, ne? To je lepa nagrada. Ja, tem se pa reče pika na i. Ja. Zdaj tole pivo, ne mislim, da tako slabo pijem. Drugo pivo je že, ne? Alenka pa tako je dokazala, da ima dva čajčka. Dobar. Jaz se bolj strinjam z dvem pivi, ko pa z dvem čaji, ne? Ali tole bo pa zelo krasno pasalo. To je nekaj najlepšega, pa najboljšega. Tak. No, da povemo zdaj tole štorijo, ne. To je smrdljivec, to je žival, ki jo jaz res sovražim. Res jo sovražim in kaj se je zgodilo. Jaz lepo pijem čaj, tukaj ob ustnici nekaj začutim, pogledam in fuck, tale smrdljivec. Še dober, da se očitno ni tak ustrašil, da bi mi on smrad spustil. Ker imam živali, imam strašno rada, tudi žuželka, vse, ampak te vrste pa res ne prenašam. No, tak komentira človek z doktoratom, ne. Jaz bi pa rekel, še en žajn, ki je pa leto tole sem pa nad se malo pogret, ne, ker zune čista jeba, ne. Kam pa ne pride? Zdaj se je malo vetru pojačil, noro. Zadnje dni so bili kar hudi vetrovi v teh koncih in takele smreke, ne bom rekel smrekice, ampak smreke ne zdržijo tega. Čeprav so mogočne, ne? Ja, ampak teža snega pa veter pa potem naredi svoje. Nač, zdaj smo že skor izven snežne meje. Nekaj je še kar snega, včasih bova približala v tem delu, kjer je že čist suho. Tako da bo pot bistveno lažje. Čeprav je del zabavna. Malo drsamo. V bistvu vse skupaj hitrej. Tako da fajn. Hop! Bravo! Bravo! Hop! Sedi tu, pridi gor. Hop! Sedi! Sedi! Tačko! Tačko! Bravo! Zdaj pa je šel na drugo reči. Še drugo tačko? Boni, drugo tačko. Bravo! Sedi! Prosi! Prosi! Bravo! Hop! Glej zvončka, kukaj je. Glej tole.
pa sva prišla na cilj. 3 ure 58 čiste hoje, se skup, ne vem točno, ura je 3, se pravi ob 10 sva šla. Kar lepo tak celodnevni izlet je bil tole, 5 ur, enega lepega sprehoda. Najbolj zanimivo pri vsej poti je bila ta, že dolg se ne spomnim, no, da bi bila taka ekstremna razlika v letnih časih. Tule spodaj je pomlad, prideš nad 500, oziroma 600-700 metri, prava zima. Neverjetno, glavim, ful je bilo dobro. Tako da. Kaj, kaj imaš ključa? Zdaj pa počas domov. Pa malo na čili. Čili, čila. Čili? Ja. Na čili pa ne, sva dol gor zelo dobro jedla. Ja, okej. Okay. Tako da ne bo čili. Ampak na čilanje pa ja.